Partnerski maraton pozitivne psihologije. Boljši odnosi, boljše življenje. Vsako soboto od 19. februarja do 12. marca ob 19. prek spleta. Pozitivno, kakovostno, brezplačno. Prijave na www.maratonpozitivnepsihologije.si. Tako, lepo pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke, dragi spremljevalci in spremljevalke pozitivne psihologije in zdravo tudi, draga Maja. Živjo, Nastja. Tukaj sem mi prvič skupaj v partnerskem maratonu pozitivne psihologije. Ni pa to naš prvi maraton tovrsten. Dokler smo bili še v živo, smo mu rekli primorski, ker smo bili na Primorskem. In tudi tokrat smo dolgo upali, da bomo, pa smo na koncu ugotovili raje ne, kaj ti ne, 12. februarja razmere, kar se tiče COVID-a, še niso bile takšne, da bi lahko si upali to izvesti v živo. Tako da danes imamo predavanje, ki smo ga za vas posneli vnaprej, ampak kot vedno boste tudi tokrat imeli možnost, da se pogovarjate z našo predavateljico. To je tvoja soimenjakinja, ne? Danes se bo Maja pogovarjala z Majo. Danes se bo Maja pogovarjala z Majo Golob. Maja Golob je mednarodno akreditirana poslovna koučinja, jungovska koučinja, svetovalka za komuniciranje in odnose s strankami, predavateljica in pa mentorica mladim podjetnikom. V bistvu se ukvarja z komunikacijo in odnosi že okrog 30 let. Sama verjame pa, da se kakovost življenja meri z kakovostjo odnosov, ki jih oblikujemo seveda z ljudmi okoli nas. Je avtorica 3 knjig, v katerih vabi k raziskovanju različnih ravni odnosov, odnosov do samega sebe, svojih bližnjih, odnosov s sodelavci, strankami in pa seveda odnosa do življenja in sveta. Danes nas v bistvu čaka eno super predavanje in v tem predavanju bo odgovorila na vprašanja, kot so katere so tiste najpogostejše napake, ki jih vsi delamo v odnosu, zakaj se nam v odnosu določene situacije ponavljajo, kako jasno skomunicirati svoje občutke, kako uskladiti različna pričakovanja in kaj se zgodi, kaj narediti, če tega ne uspemo. In podala bo neke konkretne nasvete, v bistvu kako oblikovati srčne in ljubeče odnose. Tako da jaz se zelo veselim tega predavanja, mogoče Nastja, pa da se zahvališ zdaj našim sponzorjem, ki nam seveda omogočajo, da sploh lahko naredimo tako kvalitetne vsebine. Hvala ti, Maja. Ja, boljši odnosi, boljše življenje je moto našega partnerskega maratona pozitivne psihologije in mi se zelo trudimo, da imamo dobre odnose, ne samo z vsemi, ki spremljajo pozitivno psihologijo, ampak seveda tudi s tistimi, ki jo podpirajo. In teh je k sreči dovolj, da se lahko dobivamo enkrat tedensko. Tako da res iz srca hvala zavarovalnici Triglav, ki nas spremlja, ne boste verjeli, že od prvega našega spletnega dogodka oktobra 2020. Pa najlepša hvala tudi Lidlu, ki je z nami že od prvega maratona 2016. Najlepša hvala tudi Vzajemni, Petrolu, in Adria Home. Krasni ste. Hvala vam. Hvala pa tudi organizaciji Video Lectures, ki je del inštituta Jožef Štefan. Video Lectures so v bistvu si lahko predstavljate kot YouTube za znanstvena in strokovna predavanja. Splača se vam kdaj pogledati na njihovo stran videolectures.si, kajti tam boste našli ogromno predavanj, ne samo v pozitivni psihologiji, ampak množici drugih strok, večinoma naravoslovnega področja. No, hvala tudi Klipingu, ki nas redno obvešta, kaj se dogaja v medijih s področja pozitivne psihologije, razvojne miselnosti naših predavateljev. In hvala Axe Productionu, ki vedno za nas posname te zelo simpatične telope. Z vami sva tudi Blanka iz skupine Primera in Nastja, ki se ukvarja s kreativnim razvojem in učinkovitim sodelovanjem. Tako da hvala vsem, pravzaprav je za nami množica ljudi in pred nami tudi.
Eno prošnjo pa imava za vas, v zameno, da boste dobili to brezplačno. Pa vas vabimo oziroma prosimo, da donirate, danes doniramo Zvezi prijateljev mladine Slovenije in sicer gre za program Pomežik soncu, ki v bistvu pomaga oziroma se zavzema zagotoviti brezplačne in brezskrbne počitnice za otroke iz ranljivejših skupin. Donirate lahko tako, da pošljete SMS s ključno besedo Pomezik na 1919 in prispevajte 1 evro ali pa Pomezik 5 na 1919 in prispevajte 5 evro. Lahko pa tudi preko QR kode za nakazilo preko TRR računa ali pa preko denarnice M-Bills. Torej, res vas vabimo, da date nekaj nazaj v zameno za, te naša, za ta naša predavanja. Ja, in tudi seveda imamo mi nekaj zadat vam, ponovno smo pripravili presenečenje. Nastja, povej. Kaj ja, pravzaprav, ponovem imamo dve presenečenji. Naši sponzori so nas obdarili z lepotilnimi paketi in te tu in tam podarimo tudi vam. Ja, nagradna igra bo spet na Facebooku in Instagramu. Poglejte, odgovorite na vprašanje, sodelujte, pikico sreče, mogoče dobite lepotilni paket, seboj šminko, maskaro, torbico, ogledalo, simpatično. Imamo pa še eno nagradno igro. Maja Golob je rekla za dan žena, vam podari svojo knjigo, svojo zbirko, pesmi, haikujev, ne čakaj na rože. Tako da ena nagradna igra se bo sprožila danes na Facebooku in Instagramu, ena pa potem 8. marca, ko je svetovni dan žensk. In eno in drugo vam priporočamo. Hvala. In pa še seveda naj podarim za potrdila, a ne, kot smo že vajeni, povezava bo v komentarjih. In sicer izpolnite vaše podatke, ime, priimek, elektronski naslov, naj bodo ti seveda izpolnjeni natančno, da boste potem res dobili potrdilo. Na to vas preusmeri na plačilo. Plačilo je možno z Visa in Mastercard in pa drugimi karticami, ki omogočajo možnost spletnega plačila. Potem pa potrdilo prejmete na vaš elektronski naslov, najkasneje v 24 urah. Seveda preverite tudi predale vsiljene pošte in reklame, ker lahko se tudi potrdila tja skrijajo. Če pa v primeru, da se zalomi, pa pišete na e-mail naslov. Tako, mislim, da smo vse pomembne stvari povedale. Ena sama stvar. Ne pozabite postavljati vprašanj. Vzemite svinčnik, vzemite papir. Najprej si zapišite, kaj vas zanima, ko slišite za predavanje, ne čakaj na rože. Kaj, s kakšnim namenom, čemu ste se udeležili tega predavanja. Na ta način boste usmerili svoje misli v to naslednjo uro. Potem pa vmes pišite, kaj bi še želeli izvedeti. Maja Golob bo z nami čez eno urco in bo odgovarjala na vaše vprašanja po svojih najboljših močeh. Punca je zelo izkušena in zelo široka in mogoče lahko odkrijemo kaj, kar še nismo vedeli. Potem vas prosim pa še to. Hitro podelite to predavanje, če nas zdaj spremljate na Facebooku ali na YouTubeu še naprej, med svoje prijatelje, sorodnike, znance, sodelavce, med tiste, ki mislite, da bi jim bilo fino poslušati temo Ne čakaj na rože, ki se ravno kar začenja. Hvala. Že več kot 120 let skrbimo za varnejšo prihodnost vsakega izmed nas. To je osnovno poslanstvo našega delovanja. A želimo narediti še več. Zato smo povezali naše partnerje iz sveta športa, kulture in gospodarstva. In v naslednjih mesecih se bomo skupaj posvetili ozaveščanju o vseh 17 ciljih trajnostnega razvoja, ki jih je sprejela Organizacija Združenih narodov. Kajti, le skupaj lahko zavarujemo prihodnost. Pogumno in odločno.
Zavarujmo prihodnost naslednjih generacij. Ustvarimo bolj trajnostno in pravično družbo ter zmanjšujmo naš vpliv na podnebne spremembe. Ustvarimo prihodnost, v kateri bosta zdravje in dobro počutje na prvem mestu. Tudi vi ste lahko del te zgodbe. Pridružite se nam in v naslednjih mesecih za obljubo samemu sebi in s konkretnimi dejanji udejanjimo spremembe. Korak za korakom. Zavarujmo prihodnost. Zavarovalnica. Tretji partnerski maraton pozitivne psihologije. Boljši odnosi, boljše življenje. Pozdravljeni, kako lepo vas je znova srečati. Vesela sem vas. Vem, so pa tudi trenutki, ko smo si neprijetni, ko bi najraje naredili ovinek drug mimo drugega. Zakaj se to dogaja? Čeprav hrepenimo po lepem, po kakovostnem, radi bi se dopolnjevali, bogatili svetove drug drugega. Naša današnja sogovornica Maja Golob je zelo spretno skozi dolgoletne izkušnje to povezala. Ve, da če smo zasebno srečni, potem bo tudi v poslovnem svetu lažje teklo. Kako skozi te zaplete medsebojnih odnosov? O, vem, da vas zanima, tudi mene. Ostanite. Maja, prijazen pozdrav. En lep pozdrav, dobar dan. Lepo se je znova srečati na pozitivni psihologiji. Ja, res je. To je takrat so se tudi prvič tam srečali. Ja. Lahko že povežemo tudi občutja, kakšne so izkušnje na takšnih dogodkih in po tolikem času, ko se naredi lok, zdaj znova obojeno, sicer Maja, vi z novimi deli, z novimi izkušnjami. Ja, na pozitivni psihologiji je zmeri lepo, ne? Zato je taka lepa energija, zberajo se taki lepi, pravi ljudje, in ko se te energije vse povežejo, tako vedno je lep dogodek, vedno lepo druženje, prijetno. Maja, imate radi rože? Ja, ja, zelo. V rožah verjetno ženske prepoznamo še kaj več, ne samo zgolj pozornost. Kakšna je ta simbolika rož? Ali morda pričakujemo, da bomo preko te obdaritve, da bomo preko nekega šopka rož doživele tudi to, da nas partner opazi, da nas ceni? Ne vem, kaj vse stlačimo v navednicah v ta pričakovanje po šopku? Tukaj te pričakovanj je verjetno zelo veliko in najbrž bi vsaka ženska imela drugačen odgovor, kaj je simbolika rož, kakšen je pomen zanjo osebno. Zame rože predstavlja tako ene take spomine na lepe dogodke, lepe trenutke in z vsemi lepimi dogodki so nekako povezane rože. Ne? Ampak ni pa nujno, da imamo rože v tistih trenutkih, zato da bi nam bilo lepo. Ne? Te trenutke lepe si jih lahko tudi sami pričaramo, si jih lahko tudi sami naredimo. In ja, zato poziv, da ne čakimo na rože. Prav zdaj smo izpostavili bistvo najinega pogovora, razmišljanja. Mnogokrat čakamo, ne vem na kaj. Pride pa v življenju veliko tudi naproti. Zakaj tega ne prepoznamo in ne vidimo? Maja, vi se veliko s tem ukvarjate. Povezali ste zasebno kot službeno. Ali so vzporednice, ali se povsod zatikamo v podobnem? Ja, zakaj tega ne opazimo, je zelo dobro vprašanje. Ne? Ne opazimo teh majhnih stvari, zato ker smo nekako ujeti v tisto vsakodnevno rutino, v tisto tempo življenja, ki nas v bistvu žene, služba, družina, se pravi te neke vsakdanje obveznosti in v tej dirki z življenjem in s časom v bistvu življenje pozi mimo nas. In vsi te veliko takih lepih trenutkov, ki v bistvu, ko bi bilo vredno se ustaviti in jih občutiti, nekako kar gre mimo. Ne? Ja, jaz se zelo dosti ukvarjam kot koučine, predvsem delujem v poslovnem svetu. Veliko sodelujem z podjetji, ki so v družinski lasti, kjer ste recimo oba partnerja zaposlena, tako je tudi v našem podjetju, oba dva s partnerjem že 21 let v bistvu skupaj delujeva tako v zasebnem kot v poslovnem življenju. Ne? In ko so vse te vezi prepletene, ne, to lahko rata res ena taka zelo kompleksna zmešnjava odnosov, ki pa ni nujno, da je vedno zmešnjava, oziroma se lahko ta klopčič tudi zelo elegantno prepleta in tudi razpleta.
Kdaj, Maja, ste prišli do spoznanja, pa bi se tu navezala kar na vašo poezijo iz knjige Ne čakaj na rože. To je prva knjižica z vašimi poezijami, sicer predtem dve poljudno strokovni knjigi. Kako pa je prišlo do poezije? Do kakšnih spoznanj? Ta proces je bil zelo zanimiv. Ne? V bistvu jaz kot z mojo, bom rekla, poslovnim ozadjem in kariero v komunikacijah, ne, sem bi imela prej problem povedati stvari na kratko, ne, zato ker sem bila vajena na dolgo in na široko vedno razpredati v nekih stvareh. Ne. Ko pa sem prišla nekako do, sama pri sebi do te točke, da sem se znala, da sem videla pač, da ta dirka z življenjem in s časom, o kateri sem malo prej govorila, ne pripelje nikamor, ko sem se naučila ustaviti, takrat je v bistvu v tisti tišini trenutka so nekako drugače, so tudi misli začele drugače teči, oziroma so se kar ustavile. Ne? In v tisti tišini so se včasih tudi pojavili kar odgovori na vprašanja, ki sem jih imela v glavi, ali pa čisto eni taki prebliski, ki so bili, ne, kar od nekje so prišli. In ker jaz vedno, ko hodim, to ponavadi se to dogajalo na sprehodih, v gozdu, pač nekje, kjer je bil mir, tišina, je zelo rada res hodim, to je tako moja sprostitev ali pa rekreacija. So te misli so se začele, ker so se pojavljale in ker imam jaz vedno telefon pri sebi, sem si začela zapisovati. To sem najprej želela imeti samo zase, ampak ko sem jih v bistvu ko sem jih potem, po določenem času, ko sem to brala, se mi je zdelo, da ja, zakaj ne bi tega pokazala še komu. O spoznanju, ko že govoriva o teh tihih trenutkih, ki se zgodijo, ko si vzamemo čas zase, ko prisluhnemo glasu v sebi, je nastala tudi ta poezija. Bližina spaja, stiska, na plan privre vse, maske so padle. Prav te bližine smo se učili zdaj v tem času epidemije. Bilo je mnogo zelo tihih trenutkov, ki so nas begali. Morda je prevrel tudi strah na plano. Kaj bo, če bo? Vse bo drugače. Morda en kratek komentar ob tej poeziji, tem haikuju in potem povezava s to epidemijo. Uh-huh. Ja, epidemija je nas je v bistvu predstavila spet pred nove preizkušnje, ne? In če smo na primer prej imeli, bom kar uporabila besede ene klientke, ki je rekla, ne, da služba njena je ogen, ne, in družina in dom je voda. Če smo prej imeli ta ogen in vodo, ne, zdaj kar naenkrat v bistvu je bilo vse to povezano. Ne, in vsi smo bili na enem mestu, vsi smo bili skupaj in tam ti nisi imel praktično več nikamor, nisi mogel nikamor ubežati, niti pred sabo, niti pred drugimi. Ne. In tako kot je ta bližina nekoga, recimo mi dva s partnerjem sva 21 let skupaj 24 ur na dan. Ne. Celo v pisarni imava tako mizo, da se gledava ves čas, ne, kar je za nekoga nepojmljivo. Ampak nekako sva se navadila sobivati skupaj. Ampak kljub temu ne, je tudi v tem času, ko smo bili prisiljeni na bližino drug drugega, ne, je to, so te odnosi se pokazali na nek čist drugačen način. Ne? In verjamem, da je to tudi bilo druge tako, oziroma sem tudi videla, ne? Prepoznala, da so te stiske bile pri mnogih, ki pa niso bili vajeni toliko časa preživljati skupaj, ki so bili vajeni pač prej mogoče tudi kakšen pobegniti v službo, ne? In se mogoče tudi izogniti kakšnemu, bom rekla, neprijetnemu ali odnosa, pa mogoče stvarem, ki jih vidimo, pa jih mogoče nočemo si niti priznati. Zdaj tega skrivanja ni bilo več. Ne? Zdaj v bistvu je bilo vse, tu, tam smo bili, 24 ur na dan skupaj, zdaj v bistvu je prevrelo na planu vse in dobro in slabo, pa vsakem. Ne? Vsak, ti si se moral soočiti sam s sabo praktično. Ne? Ni bilo več kam zbežati. Lahko še besedo dve, Maja, kako obrati to vašo poezijo in zakaj haiku, ki je tako strnjena, krajše se pa skoraj da ne da, ampak vsebinsko polna, to kar buhti iz teh nekaj izbranih besed? Navodila za branje je težko podati, ne? Ampak je pa tako, da jaz sem videla, da ko sem večkrat pač šla skozi to, vsakič sem
prebrala nekako drugače. In tako mi tudi pravijo recimo bralke, ne, da vsakeč, ko ti prebereš, ti si drugačen, zato drugač zaznaš, zato drugač vidiš, nekaj drugega vidiš noter, nekaj drugega najdeš noter. Ne. Tako da jaz sem to tako si predstavljam oziroma priporočam kot en tak šopek navdiha, ne? Da si v bistvu vsak dan vzameš, odpreš naključno, prebereš neko misel in v bistvu s tisto mislijo, pogledaš, kaj vzbudi v tebi, kaj pred nami, ne? Kakšno vprašanje, kakšno misel in mogoče greš s tem v dan. Maja, ko ste v teh poslovnih odnosih opazovali ljudi, kako sobivamo, kako sodelujemo, kaj delamo najpogosteje? Ne dobro, ne bom rekla narobe, ampak ne najbolj spretno. Kje se zataknemo? Ali se lahko naveževa prav na to, ker se morda ne prepoznamo, ne poznamo dobro, premalokrat uidemo v ta svet tišine, da bi vzljubili sebe in potem z neko svojo gotovostjo navstopali navzven in z drugimi tkali niti. Kje se najpogosteje zataknemo? Bom govorila pač iz tega vidika odnosov, kot jih jaz doživljam v tem poslovnem svetu med partnerji, ki so recimo partnerji tudi v podjetjih, družinskih podjetjih, oziroma z vidika teh žensk, s katerimi pač prihajam tudi v stik pri tem. Zelo veliko je izzivov zaradi pričakovanj. Ne? Se pravi, mi si naredimo neka pričakovanja o tem, kaj si želimo od nekoga, ampak teh pričakovanj v bistvu nikoli ne izrazimo na glas. Ne? Ih imamo nekje v sebi, seveda si naredimo neko sliko, idealno, ampak če teh pričakovanj nikoli na glas ne izrečemo, seveda ta druga oseba ne more videti, kaj se nam v glavi dogaja. Ne? On ne berejo naših misli. Tudi, če si ti zelo dolgo časa z nekom skupaj, ne, dobro, včasih že imaš občutek, da ti jih prebere, včasih se že najdeš, ne, ampak ne moreš pa pričakovati, da bo nekdo bral tvoje misli. Ne. In zelo veliko je izzivov zato, ker pač teh pričakovanj ne izrečemo, jih pa gojimo. Ne. In ker se ne uresničijo, ne, potem znotraj v sebi tam se začnejo dogajati stiske, napetost, stres, nervoza. Ne. In to začnejo potem izražati. Ne. Ampak pričakovanje bodo vedno ostala. Kaj zdaj z njimi? Ta pričakovanja seveda, če jih ne izrazimo, ne, če jih ne povemo na glas, potem bo vedno ostala neuresničena. Ne. Zato je fino, če s temi pričakovanji seznanimo pač svojega partnerja, da mu povemo, kaj od njega pričakujemo, kaj od njega želimo. Ne. Jasno, glasno. Pa je vse v tem krogu pričakovan ali je še kakšno od pogostih napak druge sorte? Ja, še je. Ne? Še tukaj so potem recimo ena taka stvar, ki bi jo spostavila, je ta želja ugajati. Ne? To, da želimo ugajati partnerju, želimo ugajati tudi mogoče družini, otrokom, poslovnem okolju, tudi sodelavcem. In v bistvu uresničujemo neke pričakovanja in želje ali pa potrebe drugih. Ne? In v tem ciklu, potem, ali pa bi rekla, v tem vrtincu uresničevanja potreb drugih, pozabimo nase. In potem v bistvu v sebi, ker vedno nikoli ti ne prideš na vrsto, ker si vedno zadnji, ker vedno sebe postaviš na zadnje mesto, se potem znotraj v tebi začne dogajati pa ta nervoza. Ne? V bistvu vse tisto, kar si želiš, mogoče potiskaš nekje v sebi in to se kopiči. To se kopiči, kopiči se lahko v obliki različnih čustev in spet, če se ne izrazi, potem to v nekem trenutku, ne, jaz temu rečem kot ekonom lonc, ne ta ekonom lonc, enkrat lahko, v bistvu ga ti odpreš, je lahko razžene. Recimo, da je tretja točka tudi ta, kjer se marsikdo prepozna. Ugotovimo, če smo zelo pozorni poslušalci in opazovalci, da nas drugi prepoznajo drugače. Ali če kdaj nanese priložnost, da kdo opisuje, kakšen je naš karakter. Včasih se nam zdi pa, v kom govori, pa to nisem jaz. Tako kot se v zrcalu prepoznamo nekoliko drugače, kot nas drugi v realnosti, je verjetno tudi pri opisu, kakšen je človek po osebnosti,
Tule veliko neke zmede. Ljudje nas prepoznajo drugače, kot vidimo sebe. Kaj je s temi domnevami? Ja, seveda. Ne. Vsak gleda na, na življenje, pa tudi na ljudi, skozi nek svoj filter. Ne. In v bistvu pogosto na druge projiciramo to, kar nosimo v sebi. Ne. Zdaj, če se mi dve pogovarjava, recimo, ne, jaz vidim tebe v neki luči, v bistvu gledam sebe. Ne. Ravno tako lahko pa ne vem, nekoga vidim prvič, ne vemo njemu nič. Če si naredim kar neke, bom rekla, neko predstavo, neko mnenje na podlagi samo neke svoje slike, ne, ni nujno, da je to tudi točno. Ne. Domneve pogosto izvirajo lahko tudi iz kakšnih nepreverjenih informacij, ki jih imamo, smo jih dobili, ali pa iz, ne vem, tudi iz kakšnih govoric lahko. Ne. In se lahko tudi, če na teh domnevah gradimo, lahko so tudi vir potem kakšnih ali konfliktov, ali ne, kakšnih neprijetnih situacij. Ja. Ne bomo kritični do sistema, na nek način nam sistem omogoča tudi neko obliko varnosti, predvidljivosti, ampak dobro, sistem ima pa tudi svoje senčne plati in Maja, vaša je ta pripomba, da smo vsi nekako pod sindromom noja. Ja, sindromno. Ja, včasih je pač lažje glavo pač poriniti v pesek in se naredi, da nič ne vidiš. Ne? Ampak to, če ti pač nečesa ne želiš videti, to ne pomeni, da to tudi ne obstaja. Ne? V bistvu s tem samo slepiš sebe in en dan ti boš prisiljen spregledati, ti boš odprl oči, ti ne moreš večno slepiti niti sebe, niti drugih okrog sebe. Ne? In ta sistem, ne, ta sistem je lahko družina, pač neka ožja celica, ta sistem je lahko ne, razširjena družina, ta sistem je lahko poslovno okolje, v katerem ti deluješ, je lahko ne vem, širša družba ali pa skupnost, v kateri deluješ. Ne. In ja, mislim, vsi smo vpeti v, ne, v neke sisteme ne, in, in moramo najti nek svoj način, bom rekla, sinhronizacije našega načina delovanja in življenja z tem sistemom širšim. Ne. Tudi vemo, da pogosto kakšne zadrege nesporazume pometemo kar pod preprogo in čakamo, upamo, da čim prej mine nekaj dni, tednov, da okolica na to pozabi. Ampak pri urejena plana, vse se ponavlja, o tem bova govorili nekoliko poznaje. Zdaj, če še morda naštejeva nekaj tih najpogostejših napak, ki jih naredimo v odnosih, tudi ta neka, tako pač je, da se preprosto prepustim ali se vdamo v usodo. Tako pač je to včasih tudi iz kakšnih duhovnih smeri, se mi zdi, zelo prodira ven. Prepusti se, že tako mora biti. Maja, kakšno je pa vaše mnenje? S to neko lagodnostjo ali preprosto dvignem roke in se ne opletemo svoje življenje? Ta, tako pač je, ma, tako bi rekla, da ima dve plasti. Ne? Eno je, kot ko naprimer ti, ko se vdaš v usodo, pač ko sprejmeš neke stvari, ki se dogajajo okrog tebe, ko pristaneš na neke odnose, kljub temu, da čutiš, da veš, da to ni dobro zate. Ne? Ko v bistvu si na nek način spet, lahko rečemo, ko se slepiš, ko ne želiš videti, ne? Oziroma ko to, da pristajaš na to, na to neko igro, v bistvu imaš z nekim razlogom, ker mogoče imaš ali od tega korist, ali ne vem, skratka, nek razlog je. To tudi pogosto izvira, ne, če gremo nazaj na, na sistem, ne, če se spomnim, na primer, kako je mene sistem vzgajal, ne, ker jaz sem bila taka, bom rekla, jaz sem imela zelo dolg jezik vedno, ne, in sem kar povedala, kar sem mislila in v bistvu sem ves čas pa poslušala, da pač tako je, takšno so pravila, to je avtoriteta, ne, doma ne, doma niso, doma so me spodbujali, da sem se izražala, ampak recimo v širšem sistemu. Ne. In tako počasi v bistvu te ta sistem spravi do tega, da ti kar rekla, otopiš. Ne. Drugo pa je, ko ti rečeš, tako pač je, ne, v smislu,
zaupanja, da ti zaupaš v, v širši, bom rekla, lahko rečem tudi univerzum, da ti zaupaš življenju, da ti zaupaš temu, zaupanjem greš naprej in, in, in veš, da pač to, kar se bo zgodilo, se bo zgodilo v tvoje najboljše dobro, da pač na ta način pristopaš k temu, tako pač je, ker tako so stvari, ki so večje od nas, na katere ne moremo vplivati. Ne? Tako, tako da ima to, to dve platine. In ta prva, ko pristajamo na stvari, ki so v nasprotju z nami, z našimi vrednotami, s tem, z našim načinom, z našim pogledom na svet, z našim načinom delovanja, takrat to ni dobro. Ni dobro ne za nas, ne za odnose. Maja Golob, ko se danes pogovarjava, imam seveda ves čas v svojih rokah tudi vašo knjižico Ne čakaj na rože. In na 75. strani najdem tudi vaše misli o ljubezni. Razmišljate, pišete, včasih pobegnem svetu v tišino srca, ker tam jo najdem. Morda podoben haiku kot tisti prvi, ki sva ga utkali v ta najin pogovor, ampak vedno znova se verjetno vračamo nazaj v izvor odnosa do sebe. Kaj ste mislili? Se še spomnite, kaj je prišinjalo vaše misli, ko ste to spisali? Ja, v bistvu, ne, ko sem razmišljala tudi o tem najmu pogovoru, ne, ko sem še enkrat tole vse gledala, ne, je tako ena taka misl, ne, me je presunila. Ja, da na koncu vedno, ko v kakršenkoli odnosu stopamo, ne, vedno v bistvu van prinašamo sebe. Sebe z vsemi svojimi plastmi. In čist nekje v srči, ki so te naše vrednote, to, kar verjamo, to, kar v bistvu so nam vzgojili, kar prenašamo v življenje čist iz otroštva, iz tiste primarne družine. Ne? Potem seveda to, tukaj se potem skozi leta se stvari nalagajo in potem se oblikujejo in naši vzorci, način, kako delujemo, naša prepričanja, ki lahko nas spodbujajo v nekem življenju, dejanju, oziroma tista, ki nas tudi ovirajo na poti, oziroma nas sabotirajo. In vse to ves čas nosimo seboj. Ne? In v vsakem odnosu se to reflektira. In kamorkoli, kjerkoli ti si, in to vpliva na naš odnos, partnerski odnos v družini, spet v širšem okolju, s prijatelji, v poslovnem okolju, v skupnosti, in katerkoli odnos ti stopaš in kjerkoli želiš, ne vem, karkoli se dogaja, karkoli želiš razrešiti, ti vedno moraš priti nazaj k sebi. Vedno prideš nazaj k sebi. Vedno v sebi na koncu najdeš odgovor. V tem, kar ti si, v tem, kar ti razmišljaš, o tem, kako ti deluješ. Ker to prelagati odgovornost na druge in iskati, najlažje iskati krivca, to radi delamo, ne? Iščemo krivca pač v drugih. Nekaj se zgodi, ja, pa ta je kriv, pa ta je tako naredil, pa ta je tako reagiral. Ne? Vedno se moram vprašati, kako pa mi, kako pa jaz prispevam k temu odnosu, k tej situaciji? Kaj pa jaz naredim za to? Kakšna je pa moja vloga v temu? In potem vedno nazaj pridemo k sebi. Maja, ko srečujete ljudi in skušate rešiti njihove probleme, se to verjetno pogostokrat naredi, da rečejo, če bi se preselil le nekaj kilometrov stran, če bi zamenjal okolje, če bi nekaj pač, če bi neka sprememba zaživela v našem življenju, bi se pa vse sestavilo, kot kocke. Ampak verjetno stvari ne gredo tako zlahka. Kakorkoli že obrnemo, treba iti vase. Ker mnogi rečejo, tudi potem, če se zgodi ta sprememba, ampak zanimivo, v drugih okoliščinah, z drugimi ljudmi, ob istem se zapletemo. Zakaj ta vrtinec? Ja, ne najprej samo komentiram, ne. Ja, ljudje pričakujejo, da jih bo nekdo rešil, ne. Ampak jaz nobenega, jaz vsem povem tako, jaz nobenega ne morem rešiti, jaz nobenega ne rešujem. In tudi jaz nijem odgovorov za vse, ne. Vsak mora najti odgovor zase, vsak mora rešiti sebe. Ne? Ni nekega univerzalnega odgovora tukaj. Ne?
Tako da to prelaganje odgovornosti ni mogoče najboljše. Ne? Sem odgovorila na vprašanje, sem na koncu nekaj mi je šlo. Sej lahko znova ponoviva, skratka, vsakeč, ko začutim, da me nekaj zmoti v odnosu, v zasebnem ali v poslovnem. Maja se tudi vam v teh dolgih, dolgoletnih izkušnjah izkazuje. Ko človek najde sebe, neko svojo notranjo trdnost, potem lahko šele začne spremembe uresničevati, neka svoje pričakovanja. Sicer je nerealno. Sicer spremenim okolje, spremenim službo, spremenim lahko tudi v zakonu svojega partnerja. Skratka, vedno znova se soočim s seboj, s svojo tako, ranljivostjo. Tako. Zakaj to tako težko spoznamo? In do kakšnih uvidov ste vi prišli? Ja, to je res. Ne. Sebe nosimo vse posodne. In zato se nam tudi stvari ponavljajo toliko časa, dokler nismo pripravljeni se pogledati to ogledalo in se reči, ja, ne, sej sem super, ampak mogoče pa kakšne plastice pa še le da tukaj v lupice, pa da še mogoče kaj narediti in še kaj najti. Ni pa enostavno pogledati vase. Ne. Ni enostavno pogledati vase. Tudi ni prijetno vedno. Ne. Ta proces tudi ni, če govorimo zdaj o nekih instant rešitvah, ni instant rešitve. To je proces, ki v bistvu traja celo življenje, lahko rečem. Ti celo življenje se odkrivaš, luščiš plast za plastjo in, bom rekla, in ta, brusiš ta svoj diamant, če temu tako rečem. Ne? In dokler pa tega nisi pripravljen narediti, dokler pa nisi pripravljen pogledati vase, ja, se ti bojo pa stvari ponavljale na vseh področjih. Ne? In potem imamo recimo primere, ko se, ne vem, bom mogoče en primer vzela iz čisti iz prakse, ne? Ena gospa zelo ugledna, uspešna, ključen problem postaviti meje. Postaviti meje in jih postaviti, izziv postaviti meje v zasebnem življenju in izziv postaviti meje v poslovnem življenju. In potem se dogaja, res tak banalen primer, ne, ko, ker je sposobna, ker zna res na svojem področju, je res strokovnjakinja, vsi prihajajo k njej po rešitve. Ne, in teh je vedno več, trkajo na njena vrata, vedno več. Ne. In tako ona ostaja recimo v tem tistem sistemu, kjer ona zaposlena, ona dela petek in svetek, ona vedno gre zadnja, vsi odhajajo, ona je še vedno tam. Enako se je dogaja v zasebnem življenju, vsi prihajajo k njej, ona ima vedno odprta vrata, tam je vedno. Ne. In dokler ti ne postaviš me, dokler ti ne rečeš dovolj, se pač seveda, da se ti to, se ta krog ne zaključi. Ne. Ampak zakaj pa se to dogaja? Tle so pa razlogi, pa vsak ima pa vsak svoje. Ne? Vsak mu pač mora pogledati vase. Nek paradoks je v tem življenju in je verjetno kar treba ugrizniti v ta kar kislo jabolko, ugrizniti v to kislo jabolko. Po eni strani potrebujemo ta čas zase, da smo s seboj, da se spoznamo. Po drugi strani pa brez odnosov ne gre. Ja, ljudje smo bitja odnosov, ne? Jaz pravim, da kvaliteta našega življenja v bistvu se kaže v kvaliteti odnosov, ki jo imamo z ljudmi okrog sebe. Ampak vsi te odnosi se pa spet začnejo z odnosom, ki ga imamo pa sami do sebe. Jaz sem zelo rada recimo v družbi, jaz sem zelo tak people person, ne, bi rekla temu, oziroma imam rada ljudi, rada se družim. Ampak vedno bolj imam pa rada trenutke zase. Ko sem sama, ko ni nikjer nobenega, ko je tišina, ko v tej tišini lahko, ne vem, ali samo sem, ali počnem kaj za dušo, ali grem s psom na sprehod, da sem sama, da res ni nikogar. In v bistvu teh trenutkov, te trenutke pa rabimo, zato da lahko tudi, ne vem, naredimo kdaj kakšno refleksijo sami s sabo, da se umaknemo od vsega tega, bom rekla, divjega tempa in medijev in vse, kar se dogaja okrog nas. Ne. Verjetno je ena od večjih zahtevnosti tega časa prav ta
Res ena velika, velika gmota pričakovanj. In zelo lep je tudi vaš haiku, vaša poezija, Maja. Osvobajam se, spuščam pričakovanja, dovolj je biti. Mislim, to so res globine. Zavedati se, da ta pričakovanja saj so motivacija, saj seveda je treba poskrbeti zase, da živim, da imam neko dostojno življenje, ampak vendarle premalokrat se verjetno objamemo, sami sebi nasmehnemo. Skratka, dovolj je biti. Ja. Maja, kako to razložiti? Še drugače. Kako razložiti še drugače? Ja, da bi nam bilo to dovolj. Ja. Dovolj je biti. Mi bežimo, hrepenimo, lovimo. Ja. Zdaj ne želim omenjati besede na K, ki je prisotna zdaj zadnji dve leti, ne? Ampak jo moram o temu trenutku omeniti, zato ker kljub vsem čudnim stvarem, ki se nam dogajajo, ne? Sem pa hvaležna za eno stvar in to je točno to spoznanje. Ne? In v bistvu smo videli, kako v času, ko smo bili res oropani vsega in stikov in bližine in bom rekla teh nekih osnovnih dobrin ali pa tega načina življenja, ki nam je bil, ki smo ga prej imali za samo po sebi umevno, ne vem, pa da greš nekam na kavico s prijateljico, pa da skočiš sem, pa skočiš tja. Vidiš, da kako v bistvu ničesar ne rabiš. Ne? Kako res ne rabiš ničesar. Kako nam družba, kako nas je naredila ene, pa nočem porabiti besede sužnje, ampak mi je glih tako prišla naprej. Sistem nas je naredil, nas je upel v ta ritem, divji ritem, v katerem smo vsi podložni in v katerem gre samo za to, da živiš, za to, da preživiš. Ne za to, da bi živel. Ne? In tukaj je krasno, je moj sin rekel, ker, ne, ko imamo nonota, ki je v penziji, ampak on še vedno dela, ne, ker je pač tak človek, vedno dela in pa on tako gleda. Pa mama, pa kakšno je to življenje? Ma greš v šolo, greš v srednjo šolo, greš na faks, potem greš v službo, potem greš v penzijo in še vedno delaš. Kdaj živiš? Ne? 10-letni otrok. In v bistvu je res. Kdaj živiš? Ne? V bistvu pa rabimo tako malo. Maja, vi ste znani tudi po tem, da vso to gostoto, res velikih modrosti, znate strniti v nekaj kratkih izhodišč. Potem jih pa vsak interpretira, se jih razlaga po svoje, ker so pač naša življenja drugačna. In morda lahko izpostaviva zdaj v tej tretji, zadnji tretjini najnega pogovora prav teh pet najbolj takšnih srčnih korakov ali pa nekih vaših priporočil. Uh-huh. In morda zdaj to, ne iti vase, to so na nek način že, mislim, da dobro razložili. Kako je z zavedanjem? Da samota ni samost, je enost. Z vsem, kar je, to zdaj vem. Ta pomirjenost. Ne vem, kako to razložiti. Je to eden od teh petih srčnih korakov, da bodo iskrenejši odnosi? Ja, te korake, ne, bi jih kar naštele, bi šle kar skozi. Ne. Prvo je sigurno ta, če se navežem zdaj na to, ne, da ti pogledaš malo širšo sliko. Da greš, pa ki sem ravno jaz golob, ne, mogoče da se preleviš za moment v goloba ali pa ne vem, kjer okoli drugo, lahko tudi kako žlahtneša ptico, sokola, orla, ne vem. In pač poskušaš na situacijo, v kateri si in ki mogoče je, ali pa nek odnos, v katerem si, pogledati za ene širše, višje perspektive. Da se odmakneš od vsega tega, kar je, ne, in v bistvu pogledaš na ta odnos, tako kot bi pogledal na en čist nepristranski opazovalec. Brez čustov, brez vsega. Kaj se tam dejansko v tem odnosu dogaja? Kakšna je energija tam notri? Kaj, kdo, čigav glas je glasnejši, či kdo dominira, kdo je v podrejnem položaju? Skratka, kaj se tam v tistem odnosu dogaja? Samo opazuješ.
Včasih zelo pomaga, ne, če tukaj k temu opazovanju povabiš še koga drugega, mogoče dobiš en zunanji pogled. Ne. Pa če se navežem na uno, na uni sindrom Noja prej, ne. Včasih nam ljudje že govorijo stvari, ma jih mi nočemo videti. Ne. In ko ti greš v to, ko, greš v, z, ko pogledaš na situacijo z vidika opazovalca, potem tukaj dobiš kakšen pogled, ki mogoče prej, ko si ti v tistem, ko sam sabo premlevaš stvari, si v bistvu imaš to vizijo tunela, ne? To je potem ko en tak začaran krok, da bi se na krožnem križišču vas čas vozil okrog, ne? Sam s svojimi mislimi. Tukaj v bistvu si dopustiš, da vidiš neko širšo sliko. To je tak prvi korak, ne? Potem, ko imaš tu neko širšo sliko, je pa fino, če greš vase, ne? Da vidiš eno tako, da se vprašaš, kaj pa deluje v tem odnosu, kaj pa meni tukaj v redu v tem notar, ne? Kaj mi pa špila, kaj mi pa je, kaj je dobro, ne? Kaj pa ni v redu? In potem tudi, da se vprašaš, kje pa mogoče jaz vidim še kakšne priložnosti za izboljšave, kaj pa še lahko tle notar naredimo, ne? In tako imamo potem tako širšo sliko, hkrati pa to, kako pa jaz vidim situacijo, ne? Tako da si recimo narediš eno tako, naliješ čistega vina, kako bi temu rekli. In potem, ko ti veš, ko recimo, ko si malo bolj razjasniš sliko, kot iz tega, ko greš ven iz tega tunelskega vida, pač ko vidiš malo širše, potem je tretji korak tukaj, da v bistvu se vprašaš, ok, kaj pa zdaj jaz tukaj, kaj so moje misli s tem povezane, kaj se mi tukaj mota po glavi, čisto racionalno, ne? Kaj, kakšne misli so s tem povezane. Zelo fino je, če te stvari si zapišeš, ne? Jaz imam vedno pri sebi, ali če telefon itak ga imam ves čas, ne? Če imam pa vedno pri sebi, tudi na nočni marci imam en tak obeležkico, en tak dnevnik in vedno si stvari zapisujem, ne? Vedno, vse, vsaki situaciji, mi je lažje zapredelati, potem videti tisto napisano in tudi prebrati, ne? Dnevnik pisati je krasna zadeva, ne? To je res, tam noter najdeš nekupenih odgovorov. Včasih tudi, ko pogledaš za nazaj. Ne? Se pravi, kaj jaz mislim, kaj so moje misli povezane s to situacijo? Ne? In potem drugo, kaj jaz čutim s tem v zvezi? Ne? Kakšne so pa moje čustva v tem odnosu, tukaj, v tej konkretni situaciji? Kako se jaz v temu počutim? In tretje nivo je, ne, to je pa oni gut feeling, ne, tista intuicija. Tisto, kar imamo vse, ko v bistvu čutiš ti v telesu. Telo te nikoli ne zna, ampak recimo v nekih situacijah ti vidiš, da pri določenih ljudeh, ne vem, ali te, pri meni recimo se vedno pojavlja, me začne stiskati v grlu. Tako prav čutim stiskanje v grlu, kot da bi me začelo dušiti. In jaz sem to zelo dolgo časa ignorirala, oziroma itak nas učijo, ne, ves čas sistem in vse, ja, porabi glavo, razum, čustva, ne, pomisli z glavo, ne, ampak misli so en, samo en segment, ne, čustva so drug, ne, potem ta intuicija, če še ti to zraven vklopiš, ta vedno, ta nikoli ne laže. To je pa res una govorica, ko bi rekla, duše, ko ti res pove in ti res pokaže, ne. In ko ti vse te tri aspekte jih povežeš, ti v bistvu lahko si odgovoriš, aha, zdaj pa jaz vem, kaj hočem od tega odnosa, ne, kaj pa jaz želim imeti od tega. In če gremo potem na četrti korak, kaj zdaj z vsem tem naredimo, je seveda potem je pa fino, če povabiš tega, ki je v odnosu, s katerim pa če bi želel nekaj razčistiti, da te stvari razčistiš in da mu to poveš, se pravi. Ampak govoriš vedno, nikoli mi, ko gremo, naprimer, ko se na nek tak pogovor pripravimo, ne, potem pridemo in rečemo, ja, ti si tak, ti to narediš tako, pa nisi to, ne, v bistvu vedno nekako obtožujemo to drugo stran. Ne, ne. V bistvu vedno moramo govoriti samo o sebi. Jaz mislim to in to in to in pač poveš, kaj misliš. Jaz čutim, da bi mor to in to in to. Spet poveš, kaj ti čutiš. In jaz si želim in spet poveš, kaj se želim. Se pravi, to je ta čarobna formula, ki mu se reče MČŽ, ne? Mislim, čutim, želim, govoriš o sebi, o tem, kaj ti misliš, kaj ti čutiš in kaj si ti želiš v zvezi s tem odnosom. To poveš svojemu partnerju oziroma sogovorniku. Ne? In ne samo, da zdaj samo to poveš,
Seveda, moraš tudi njemu pustiti, da pove. Ne? Se pravi, ne samo zdaj ga, da si ti si zdaj povedal, zdaj to to, ne? Ampak da tudi on pove. Ne, ni dovolj, da samo ga poslušamo, ampak tudi da slišimo, kaj on povedal. Ne? In ko smo potem tukaj, ta dialog je lahko zelo zanimiv. Ne? Zdaj, ko sem prihajala sem, sta imela en par na parkirišču, sta imela dialog, ki ni bil dialog, in je bilo prav zanimivo opazovati njuno, ne samo to pač besede, ki so od enega do drugega potovale, ampak tudi to neka govorico telesa. In ko bi jih tako posnel, bi jim pa pokazali, a se vidva vidite, kako se sploh ne poslušate. V bistvu sta govorila en mim drugega. In to zelo pogosto naredimo. Se pravi, ne samo vedeti, kaj se dogaja, ampak izvedeti, kaj on drug misli, kaj se njemu dogaja. Ne, ne samo poslušati, ampak slišati, kaj se zgodi. Ne? In zadnja in najpomembnejša točka, kaj se potem tle naredi, je pa v bistvu to, je pa en dogovor okrog tega, kaj in kako želimo naprej. Ne? Kaj je zdaj pa tisto, kako bo pa mi zdaj naprej ta odnos peljala. Ne? In zdaj, če tle pogledamo, ne? Kaj mi dva želiva, kako bo šlo naprej. Ne? Kaj je tisto vedenje, zeleni karton, ki ga bova, kako bova naprej delovala. Ne? Kaj je tisto, kar želiva. Oba se dogovoriva. In drugo, kakšnega vedenja pa v tem odnosu ne bova več tolerirala. Ne? In jaz tudi spodbujam, recimo, to je ena taka te zelene rdeče kartončki, ena taka metoda, ki je zelo uporabna, tako v zasebnem življenju, tudi z otroci, tudi v poslovnem okolju. Ne? Ja, daj, pokaž si rdeč karton, povej. Ko se ti enkrat dogovoriš, to bomo in tega vedenja pa ne želimo, potem to lažje. Ne? Potem seveda fino, če se tega dogovora oziroma teh pravil, če se jih potem tudi vsi držimo. Ne? Oziroma do naslednjega, ko se vidi, da se pač ta dogovor ne spoštuje več, je čas seveda za naslednji pogovor, ne? Ki se lahko že zelo hitro zgodi. Maja, tu se znova potopim v vaše misli iz knjige Ne čakaj na rože, v vaš haiku, ki tako dobro povzame tisto, kar ste malo prej izpostavili. Zakaj pride tako posto do konflikta, pa kako sta se prepirala drug mimo drugega? Nisem to, kar bi morala biti. In ne, kar misliš, da sem. Ta mi je izredno všeč, ker tako jasno pokaže. Zato verjetno tudi težko poslušam argumente drugega, ker slika svet, ki ga jaz ne vidim. In smo drug mimo drugega. Ja, zelo lepo povedano, ja. Slika svet, ki ga jaz ne vidim. Točno to, ne. Ker jaz ne vidim sveta, ki ga vidiš ti, ki ga vidi nekdo drug, ampak jaz vidim samo svoj svet, ne. In zato je fino, če ta dva svetova, če se spravita na isti imenovalec, če se nekako povežeta, če se začneta, če se približata drug drugmu in v bistvu skupaj lahko potem ustvarita en ta nov svet, ki lahko vas obivata. Ne? Maja, ko poslušam vaše misli, pa se mi prav filmi odvrtijo, tako vse si zelo rada tudi vizualiziram in verjetno je to tudi ena od dobrih plati. Vedno je pa v zadju želja. Ja, če je želja po boljših odnosih. Vsi pa žal niso takšni. Tu smo pa potem sami. Je kakšen poseben nasvet, kakšna posebna metoda, ki me nauči, da postajam vse bolj sebi zadostna na nek način. Če so res ti odnosi okrog mene, ljudje okrog mene, tako drugačni, drugih misli, drugih pričakovanj, ali je to zelo neuresničljivo, malce iluzorno, da bom uspela kljub temu, da sem v nekem povsem drugačnem svetu, kot nek črni raček med belimi labodi. Želja je osnova, ni pa dovolj. Potrebno je odločitev, da ti res želiš nekaj. In odločitev in potem dejansko nek korak, neko novo, drugačno vedenje. In ti v vsaki situaciji, ko pač si, ti imaš vedno, ti lahko narediš tri stvari. Eno je, da poskušaš spremeniti oziroma vplivati situacijo. Pač včasih imamo to možnost, včasih je nimamo. Ne? Drugo je, da spremeniš sebe. To je najtežje,
pa to vedno lahko naredimo. Mi se lahko v vsakem trenutku odločimo, da bomo nekaj pri sebi spremenili. Ne? Mi ne moramo spreminjati drugih, njihovega vedenja, njihovih prepričanj, njihovih misli, želja, pričakovanj. Lahko pa vedno spremenimo sebe. In potem je tretja možnost, da enostavno odidemo. Če ne moramo narediti ne enega, ne drugega, če se počutimo res kot črni raček in če vidimo, da res ne gre, potem je pa čas, da gremo, da se poslovimo in da najdemo svojo, svojo tribe, mi gre v glavi, se pravi ta svoj, svoje pleme. Poiščemo svoje pleme, poiščemo okolje tam, kjer se bomo dobro počutili, kjer bomo sprejeti takšni, kot smo, kjer nam ne bo treba ugajati, kjer nam ne bo se treba prilagajati. To je pa najtežje, ne? Tega poguma nimamo, verjetno zato, ker ga niso spodbujali, ko so še drugi precej vplivali na nas in potem, ko sami prevzamemo odgovornost v svoje roke, pa niti ne vemo, kje se ta pogum oplaja. Ja. Ki so nam rekli, ja, potrpi, pa se je treba malo potrpeti, pa se ni tako grozno, pa dej, pa ne. Pa potem si damo v glavo, kaj bojo pa drugi rekli. Ampak, kaj, bomo zmeri čakali na rože? Dokdaj? Skratka, Maja, ne čakati na rože, ne na te prave, ne v simbolnem pomenu, treba si je slikati življenje, tako kot si ga želim. Ja. In si zasaditi svoje rože, svoje seme navdiha in v bistvu v tem vrtu svojega življenja živeti tako po svojih pravilih, tako kot ti čutiš, da je prav zate. Seveda ob spoštovanju vseh ostalih vpletenih. Lepo je, da povežemo, ko vzljubim sebe, ko najdem sebe, ko raziščem svoje zanimanja in jih gojim, potem sem tako bolj prijeten verjetno tudi ostalim. Ker ne izžarevam neke nevroze, nevrotičnosti, nezadovoljstva in tako lepo povzamete v svojem haikuju, Maja. Nisem sama tu. Sem jaz, si ti, smo mi vsi, je zaupanje. Mislim, da je to ena najlepših pravzaprav zbirk besed z močno vsebino, s katerimi lahko zaključiva. Vzljubimo sebe in potem vzljubimo tudi ostale, ne glede na to, kakšni si. Maja, kaj vas prešinja, kaj je vam najbolj dragoceno? Tudi, ko ste razmišljali o tem pogovoru za pozitivno psihologijo, za ta dragoceni maraton, ki upam, da bo presvetlil to našo domovino, tako kot je ta osnovna barva teh pogovorov, res z rumeno, z neko sončnostjo, z odprtostjo. Kaj potrebujemo danes? Česa, kakšnih zavedanj? In ali je to res tako težko, tako neuresničljivo. Mislim, da je eno ključno je, da res to zaupanje vase in zavedanje, da je moč v nas. Vsakmo od nas. Čisto vsakmo. In da čisto vsak od nas je lahko spremeni, ne samo svoje, ampak pač je lahko sprememba v tistem svojem okolju in takšna spremeni pač tisto, kar mu ne služi več. Zavedanje, da je moč v vsakem od nas. Kako pa graditi prihodnost? Ali če vprašam širše, Maja, kakšna prihodnost si vi upate slikati? Pa smo lahko zelo realni, saj ste občutljivi na družbo, ljudje prihajajo do vas z različnih svetov, tudi navad. Kakšen svet se vam kar kaže v prihodnje? Jaz zelo verjamem v to, da je čas teh ne vem, nadvlad, izključevanj, prevladovanj, da je to preživeti čas tega načina delovanja. Načina, kjer se moramo dokazovati, kdo je močnejši, kdo je boljši, kdo je pametnejši. In verjamem, da je svet, v katerega smo, mislim, da že vstopili, pa v katerega jaz vstopam zelo z zaupanjem, ta svet povezovanja, združevanja, podpiranja drug drugega, iskanja dobrega v drugih in povezovanja tega dobrega v dobro vseh. To je tak svet, v katerem si jaz želim živeti in v katerem želim vzgajati svoje otroke naprej. In verjamem tudi za družbo je to svet tak, ki vodi vse in k napredku in tudi uspehu.
Vem želim, Maja, da bi kar razširjali to svoje videnje, to svojo filozofijo življenja na čim več tudi ostalih ljudi, da bi to povzeli, spoznali se, to poglabljali. Saj na nazadnje imamo tudi vaše knjige, tudi to knjižico jo priporočam našim poslušalcem, gledalcem, da si jo kar naročijo. Naj bo to njihov cvet za lepo prihodnost na majagolob.com. Tam bodo našli tudi to knjigico ali pa tudi, če vtipkamo v iskalnik Ne čakaj na rože Maja Golob, bomo do te knjigice prišli in bi bila izredno vesela, ker čutim neko odgovornost in zahtevnost, da sama berem vaše misli, če nam lahko za konec pa vi namenite en lep cvet skozi vašo interpretacijo seveda svojih misli in razmišljanj. In bomo zdaj zaprli oči in se res potopili v ta svet vašega poetičnega odkrivanja in razkrivanja. Razpira se pot, nikoli prehojena, pelje me domov. Iskrena hvala za to skupno druženje. Hvala lepa, ker ste nam odkrili, kje je ta biser, ta svet. Upam, da ga bomo našli v sebi, ga tam gojili in potem van sprejeli še vse, ki nas obdajajo. Za čim lepše medsebojne odnose, gospa Maja Golob, hvala lepa in uspešno delo še naprej. Hvala lepa za povabilo in hvala za odlično družbo. In lep pozdrav sem. Četrti partnerski maraton pozitivne psihologije. Boljši odnosi, boljše življenje. Dobrodošli. Vsi, ki še niste spili svoje prve jutranje kave. Dobrodošli očetje, ki bi pred pravljico spekli še palačinke, pa ste ostali brez mleka. Dobrodošli vsi, ki malicate v službenih vozilih. In vsi, ki ste prišli po žvečilne gumije, odšli pa z avtomobilskimi gumami. Vsi, ki doma nimate nikogar, ki bi za vas prevzel paket. Dobrodošli turisti v tranzitu, ki ste gorivo natočili na... In vsi, ki pri nas ne natočite, ampak samo odtočite. Vsi, ki ste se prvič pripeljali sami. In vsi, ki vam ni vseeno za naš planet. Dobrodošli vsi mladi pari, ki še nimate svojih stanovanj. Dobrodošli vsi, ne glede na svoje barve ali prepričanje. Dobrodošli pri nas, na poti. Petrol. Tako, draga Maja, mislim, da je ta knjigica prinesla prijetno presenečenje vsem nam, ki te spremljamo že vse življenje in vemo, kakšna je bila tvoja poslovna pot, potem se je pa razkazala tudi ta poetična stran. Dragi gledalke, dragi gledalci, žrebanje za to knjigico bo 8. marca za Svetovni dan žensk. Tako da vam predlagam, da morda spremljate, kaj se bo takrat zgodilo. Jaz bom pa zdaj samo tako bom odprla in prebrala, pa da vidim, katera misel mi je namenjena. Osvobajam se. Spuščam pričakovanja. Dovolj je biti. No, ta prava se je, ta prava pesmica, ta prav haiku se je pokazal. Maja, kaj je v tebi odzvanjalo, ko si brala, ko si poslušala to predavanje? Res globoko, bogato. Brez besed skoraj, da se res ti da zamisliti tole predavanje, res fantastično. To je bil lušen pogovor, ki ga je Maja Golob imela z našo nepogrešljivo novinarko Natašo Ličen. Posneli smo ga v začetku februarja. Takrat je bil na naslovnicah COVID. K sreči takrat vsaj še nismo vedeli, da bo le nekaj tednov zatem vojna. Nismo se dotaknili, zagotovo pa se bo tudi videli z Majo še kaj pogovarjali o samem miru. Jaz se sicer ne, rada rečem, misel, s katero smo rasli, živimo vseeno, kot da je mir in
tukaj k sreči ga še imamo in na tej točki nam pri tem, da smo lahko mi skupaj pomagajo tudi mnogim med vami, mi pa pomagamo mnogim naprej. Nas podpirajo Petrol, kot ste ga videli, Zavarovalnica Triglav, kot ste tudi lahko ugotovili, Adria Home, Vzajemna, Lidl, Video Lectures, Clipping, Axe Production, skupina Primera in Umna. Koga boste pa vi podprli? Doniramo danes Zvezi prijateljev mladine Slovenije in sicer program Pomeži k soncu. Pomaga zagotoviti brezplačne in brezskrbne počitnice, predvsem za otroke iz ranljivejših skupin. Donirate tako, da pošljete SMS ključno besedo Pomezik na 1919 ali pa Pomezik 5 na 1919 za 5 evrov. Tako da vas res vljudno vabimo, da donirate in date nekaj dobrega nazaj, pa tudi če samo 1 evro, a ne. Mi vam pa dajemo tudi za nagradno igro lepotilne pakete. Danes se sprožijo ob pol, so se pravzaprav že ob 19:30 do jutri do 19:00 na Instagramu maratonpozitivnepsihologije.si in pa na naši Facebook strani. Tako da ogromno stvari smo povedali, podarili, podelili ali jih še bomo. Imamo pa še kar nekaj vprašanj. Pogovor Maje z Majo nas čaka zdaj. Izvolita. Tako. V eter vabim, evo, Maja Golob se mi je pridružila. Živjo. Živjo, dober večer vsem. Res super, bogato, kot sem že rekla, izčrpno predavanje. Res zelo lepo zapakirano sporočilo. Me pa mogoče zanima, kak je občutek, ko sami sebe poslušate tako. Ravno to sem hotela komentirati. Jaz nikoli ne gledam same sebe in nikoli ne poslušam same sebe, tako da to je bilo v bistvu prvič. Je pa zanimivo, ne, zato ker sem se spomnila, sem podoživela pač tiste občutke, ki so bili, kako sem se tudi, ko sem se pripravljala na ta dogodek, na to energijo, ki svojo z Natašo ustvarila. Nataša res zna tako, ona tako prijetno vodi pogovor, v bistvu padeš v en tak flow in ne vem, potem se zgodi, kar se zgodi, na to ste pa tako slišali, kaj se je zgodilo. In zgodilo se je super, super predavanje. Tako da mogoče začnemo z vprašanjem. In sicer za začetek, da se dotakneva najprej pričakovanj. In sicer ena izmed gledalk je postavila vprašanje, ali je sploh dobro imeti pričakovanja do drugih. Ker vemo, da se lahko ta neuresničena pričakovanja v bistvu vodijo v neko razočaranje. Ne? Kaj mislite glede tega? Ja, tako kot sem že tudi prej povedala, ne, se mi zdi, da je normalno, da gojimo neka pričakovanja do drugih. Ne? Še posebej, naprimer, v odnosih, kjer smo čustveno vezani, sigurno so ta neka pričakovanja prisotna. Ne? Ampak če jih nikoli na glas ne izrazimo, ne, potem pač ne more biti uresnične ali pa je verjetno malo verjetnosti, tako kot sem rekla že prej, da ne bo nekdo bral misli, pa da bo potem naredil točno tisto, kar si mi želimo. Ne. Tako da popolno brez pričakovanja ne verjamem, da kdo je. Ne, oziroma, ne vem, jaz nisem, jaz vedno imam takšne pričakovanja. In če potem, če ta pričakovanja svoja jih izraziš, poveš iskreno, odkrito, je pač vse nekaj več možnosti, da se uresničijo, kot pa če v bistvu ti samo čakaš, da se bo nekaj zgodilo samo od sebe, brez da bi v bistvu karkoli v besedu. Ne? Tako da, ja, čisto brez pričakovanj, ne vem, je pa fino mogoče biti brez pričakovanj v situacijah, kjer, ne vem, na katere res na katere ali ne moreš vplivati, ali pač stvari, kjer veš, da so večje od tebe, da se, ne, da se pač tam ne zapletaš čustveno preveč. Ne. Kaj pa glede tega, kako skomuniciramo dejansko ta pričakovanja? Kaj mislite glede tega? Je pomembno, na kakšen način v bistvu podamo svoje želje partnerju, recimo? Ja, ponavadi, ne, kadar gre za partnerski odnos, mi smo v teh partnerskem odnosu smo zelo sproščeni, ne, in
Tudi, naprimer, če vemo, kako bi teoretično, ne, kako bi bilo dobro in kako bi bilo pravilno, ne, ti v nekem odnosu, ko si ali pa ko se čusa bolj razgreta, ne, ti ne hote, ti pač lahko v afektu odreagiraš, v afektu lahko izbruhneš, pač nekaj poveš na način, da mogoče pa drugega tudi, tudi prizadaneš. Ne. Ampak zato je pa, je pa fino, da, da se zaveš, ko pride do, tudi ko pride do tega, da lahko ti umiriš žogico, ne, in da potem greš na ta MČŽ formulo, ki sem jo tudi omenila, ne, da v bistvu greš ti nazaj vase in umireno potem poveš tisto, kar, kar želiš, umireno izraziš, kaj si misliš, kaj želiš, kaj čutiš, ne, brez obtoževanj, brez nekega, ker, ker to pa ponavad se v teh partnerskih odnosih ravno to naredi, ne, da v bistvu ti napadeš, izbruhneš, ne, pač vse gre ven, in potem pride tam do konflikta. Ne? Ko pa ti napadaš, na drugi strani vedno dobiš obrambo. Ne? Vedno se bo, partner se bo vedno branil. Ne? Ali pa bo rekel, ma ja, imaš prav, ne? Imaš prav, bo kimo, pasivno se bo pač od strani in se ne bo pletil konflikta. Bo v bistvu ravno tako ne bo nič, se ne bo nič tam zgodilo. Ne? Tako da ja, iskrenost do sebe, se pravi prvo, kaj res misliš, kaj res želiš, kaj res čutiš in potem iskrenost tudi v komunikaciji do do partnera, da iskreno to poveš. Kaj pa odnos, vemo, da zahteva seveda dva zrela človeka, ki se zavedata samih sebe, a ne? Kaj pa, če si v partnerskem odnosu sam, a ne? V smislu, da ne dobivaš nič povratnih informacij, če se tako izrazim, od drugega partnerja, torej da je pasiven, recimo. Kako se pa tega lotiti? Ja, lahko, lahko povem en primer, recimo iz, čisto iz prakse, kjer iz enega podjetja, ker sta pač mož in žena sta, sta bila v tem odnosu, ne, in je bil ravno to, je, je bil izziv, da je ta mož, ki ponovad so, ne znočem zdaj nobenega predalčka, no, ampak v tem konkretnem primeru je bil mož tisti, ki pač ni, ni izražal, ni dajal teh povratnih informacij, ampak se je v bistvu zaprl in potem je tam se postavil nek zid in tam komunikacija se je tam ustavila. Ne. Se spomnim, enkrat sem prišla v to podjetje in tam si čutil, si noter sem stopila in tam se je čutila tista energija, ne. Ti si čutil, ker pač te odnose, ki jih imamo mi v zasebnem življenju, jih tudi v poslovu okoli jih, jih nosimo. Ne? In ti si se eni sobi se je čutil, tako je bilo gost, ti bi lahko rezil, bi lahko tisto. Ne? In zdaj seveda, ti, ti prideš tam, poslovno imaš z nekim namenom, točno se ve, zakaj so te najeli, zakaj so te plačeni in ti prideš v tisto osje gnezdo. Ne? In recimo v tisti konkretni situaciji, jaz takrat rešila zadevo tako, da sem jih pozvala, ker sem pač videla, da se bo to, da se lahko to še kam stopnjuje, da vsak vzame si list papirja in sem jih potem vodila, da pač čez neki teh faz, da sta vsak napisala na, na list papirja, kaj zamerta drug drugem, ne? Zamerim ti, ker in sta pisala, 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 pisala. Jezen sem na te, ker in sta spet pisala, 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 pisala. Ne, to je bilo kar dolgo dihanja, vsega je bilo zraven. Potem naslednja je bila, hvaležen sem ti, ker. Ne, in smo v bistvu šli iz tistega negativnega, se pravi zune jezo, tistega je bilo veliko pisanja, do tistega, kaj je kdo komu hvaležen in kaj si potem želi. Ne? Želim si, da... No? In potem smo v bistvu na koncu, smo potem samo sta drug drugmu povedala, kaj si drug od drugega želita, pričakujeta, ker vse ono negativno, tisto je vse v bistvu šlo ven na papir. Ne? In v bistvu se ta napetost se je, je se sprostila, potem je komunikacija lepo normalno stekla naprej. Tako da pisanje včasih tudi pomaga, ne? Ker nekateri lažji kot pač, da verbalno neke stvari, mislim, ustno neke stvari izrazijo, lažje napišejo. Ne? Kot da to se mi zdi, ja, pardon, to se mi zdi tudi en super mogoče metoda, ki jo lahko tudi v partnerskih odnosih spravi čustvenih, a ne? Točno, točno, kjerkoli. Mislim, to, to je uporabno v kakršnem koli odnosu. Tudi recimo, to naprimer je tudi z otroci, ne? Tudi pri otrocih je to zelo fajn, ali napišejo, ali narišejo,
s to art oziroma umetnost kot način izražanja tudi lahko zelo dobro. Ne? Tudi lahko povem en primer, recimo ene klientke, ki je imela zelo napete odnose v družini. Ne? Midve sva se sicer sestale zaradi poslovni coaching, ki je bil najin del, ampak ti prideš do teh odnosov. Ne? In je imela zelo napete te odnose v družini in potem sem jaz rekla, če lahko mi nariše, ne? Ker sem hotela videti, pač kako... In ona riše in jaz tisto gledam, mislim, kaj, nisem vedela, kaj je narisala, ne? Ker so bile tako štiri taki, ne vem, nekje je bilo, ne? Pravi, to so kamni. In v bistvu narisala s te svoje družinske člane kot kamne. Ne? In v bistvu skozi to, to je potem spet ena istočnica za pogovor in v bistvu coaching naprej o tem, kaj se tam dejansko znotraj tistih odnosov dogaja. Ne? Tako da, ja, ali pisanje, ali umetnost, ali tukaj je en kup, recimo tega, Jung uporablja ta simbolni jezik, ne? Poraba fotografij, recimo tudi, ki, s katerimi tudi lahko v bistvu odpiraš ta nezavedni del in vzpostaviš komunikacijo. Tako da, tukaj se je veliko takšnih metod na voljo, no? S katerimi se da pomaga, da ta komunikacija steče. Super. Pa mogoče, da še nadaljujemo malo v poslovnem oziroma delovnem okolju, a ne? Vemo, da se največkrat pojavi konflikt, mislim, največkrat, pogostokrat med nadrejanimi in podrejanima, ne? Posledično se pol poveča stres, zmanjša produktivnost, cela organizacija trpi. In mogoče, če lahko date neke nasvete, kako se izognati teh konfliktov, kaj so tiste varovalke, ki jih lahko upošteva tako nadrejani kot podrejani? Ja, bom tukaj tudi povedala en primer, čist konkreten. Ne? Pač nadrejena se pritožuje na večjih srečanjih, ker sva bile, ne, vedno je, mislim, ki sva jih imele, vedno je imela izziv z eno konkretno zaposleno. Vedno jo nekako pletla noter v zgodbo. Ne? Tudi, če ni bila to tema najinga srečanja, ampak nekako je vedno pršen. Potem sem pazila, da vedno je govora o njej, ne? Kaj je tukaj. Ne? In potem se je razgovorila, da kako je ja, ona je na tej poziciji in ima takšne pogoje, ampak ona apsolutno ne uresničuje pričakovanj in apsolutno ni primerna za to pozicijo in apsolutno bi ona več pričakuje od nje. S nekama si povedala, kdaj kaj pričakuješ od nje, a ona to ve. Ja ne, se razume, da ve, če je to za to delovno mesto, je to in to in to. Ne? V bistvu, samo ona je domnevala, ne? Samo po sebi umevno se je zdelo, da ta podrejena njena točno ve, kaj ona od nje, mislim, kaj se pač od nje pričakuje. Ne? Tako da naslednji korak je bil seveda, da ste se potem spomnili na črt, kako se bo ona z njo sestala, kako si bo sta pač pomenile. Ne, in v bistvu ta pogovor potem, ko je bil, je ona se znala na to svojo podrejeno, pač kaj je povedala, s čim je zadovoljna pri njej, kaj s čim ni in kakšne bilo njena pričakovanja. In potem se je pač izkazalo, da prejšnja njena predhodnica kot nadrejena je imela pa popolnoma drugačna pričakovanja do te iste osebe in ta oseba je pač še vedno delovala na nek ta star način, tako kot je bilo pač pod prejšnjo šefico, ne, to predstavljeno in potem sta se oni dve sta se uskladile, kako bo šlo naprej. In to, kakor mi je znano, še danes lepo ta odnos naprej poteka. Ne. Pa v bistvu je šlo za, bi rekel, izgledalo je zelo dramatično, šlo je pa samo za to, da pač ta pričakovanja ne, in z ene in druge strani niso bila oglašena. Ne. Torej, jasna komunikacija je temelj. Tako, jasna komunikacija, ja. Ja. Reši marsikaj. Ja. Pač, da se izognemo samo teh šumov nepotrebnih, ker ne, tako kot ste rekli, bi se lahko to že preprečilo. Ja. Dobro, kaj pa recimo toksična oziroma neka nezdrava, zdaj govorimo o partnerskih razmerih, vemo, da so ljudje pogosto ujeti v nekih odnosih, pa vedo, da so recimo slaba za njih, ampak enostavno so preveč navajeni na ta komfort in
to, da so z nekom tam in pač težko zapustijo neko toksično, nezdravo odnos, kljub temu, da vedo pač, da ni dobro. Kaj bi svetovali pa v takšnih situacijah? Kako narediti ta korak? Kako se sam sebe prepričati, da greš? Zdaj tako, jaz nisem strokovnjakinja za takšne odnose in tudi se ne čutim kompetentno za ta odgovor in ponavadi, če recimo jaz v nekem, če ugotovim, da nekdo je v enem takem odnosu, jaz rajši predlagam kolega, za katerega, oziroma kolegico, za katero vem, da se prav s temi stvarmi ukvarja. Ne? Sem pa videla recimo v preteklosti mnogokrat, da v primeru, da se pač v toksičnih odnosih, da je prisotna vedno neke vrste odvisnost. Ne? Zdaj, zakaj nekdo ustraja v temu, kako ustraja, ponavadi rabi ta oseba pomoč. Zdaj, sama ne vidi, da je odnos toksičen. Pogosto se to zgodi. Ne? Mislim, se zgodi tudi to. Tako da jaz bi tle svetovala, če nekdo ne more iz enega takšnega odnosa, jaz bi tle svetovala, da pač si dobi pomoč nekoga, nekega strokovnjaka, ki iz tega področja, ki lahko pomaga pogledati ali na situacijo z nekega drugega zornega kota oziroma pomaga tudi, nudi primerno podporo strokovno za to, da se pač tak toksičen odnos lahko ali razreši oziroma prekine. Ne? Se pravim, jaz nisem, zato ni moje področje, zato jaz ne bi tukaj. Jaz se bolj osredotočam na poslovne odnose oziroma, bom rekla, ta osebni coaching z vidika, ne vem, grajenja odnosov v bolj v zdravem okolju. Tako. Sami imate, mogoče pa da zdaj še malo preklopimo na mlajšo populacijo, imate najstnika. Ja. In kakšen nasvet za odnose z najstnika, ne? Ali pa raje rečemo, ne čakaj, da mine to obdobje. Ja, najstniki so fajn izziv, ja. To je, v bistvu, jaz imam dva najstnika, ja, mali, ne vem, Luka, če bi že bil najstnik, ima 10 let, ampak Luna jih ima 12. Ona je moja ogromna, velika učiteljica. Ona mi nastavlja ogledalo vsak dan. In če sem se jaz kaj naučila od nje, je ravno to, da se ustavim in da jo prisluhnem takrat, ko ona to želi. In mislim, da če to daš otroku, ko je v obdobju, ko ima, ko se veliko sprememb dogaja in pri njemu, ko se tudi zunanje okolje zdaj je bilo zelo turbulentno. Mislim, da je to, da otroku takrat, ko te rabi, nameniš čas in mu ga daš in mu prisluhneš, da je to največ, kar lahko za njega narediš. Če pa si v stiski, pa potem greš k Leji in Albertu, in potem in prisluhneš njunim nasvetom, ki imata pa, ona da sta pa res, kar se tiče odnosov z najstniki, strokovnjaka, tako da jaz se kar njunih nasvetov v tem primeru potem poslužujem. Super. Mogoče še gremo proti koncu. Zdaj vemo, kaj se trenutno, mislim, da vsi vemo, kaj se trenutno dogaja, ne, po svetu. In mogoče eno zelo na mesto vprašanja, kako najti mir v sebi, če ga že v svetu okoli nas ni več, a ne? Ja, tle lahko zdaj jaz to zelo dolgo govorim, ne? Se bom zdaj potrudila, da ne bom. Zato, ker ta mir, kdo nam ruši mir? Mir nam rušijo mediji. Ne? In jaz, glede na to, da sem večino svoje karijere preživela v komuniciranju in medijih, ne, je to bilo eno zelo veliko moje neka osebno tudi razočaranje, ko sem videla, na kakšen način so mediji ali pa mediji zlorabljajo različne situacije, koliko je to bilo zdaj 2 leti.
in kot se tudi to zdaj dogaja. Tako da moj nasvet je izklopiti medije. Pri nas doma ne gledamo novic, ne gledamo poročil, ne gledamo nobenih, ne štejemo žrtov, jih nismo šteli 2 leti, po enem tednu korone smo ustavili, smo nehali to spremljati. Enako zdaj. Zato, ker ne veš, kaj se dogaja, ne moreš na nič vplivati in edino, kar je, da z vsemi temi novicami, z bombardiranjem s temi novicami, se ruši tvoj mir in se pač ta povečuje napetost, anksioznost in ni, narediti pa v bistvu ne moreš nič. Tako da moj prvi nasvet je, izklopite medije, ne spremljajte, čim manj, nočem reči, da se delite, da nič ne obstane. Samo ni, je, če je prej na vseh medijih so bile številke okuženih in teh in ostalih, so zdaj v vseh medijih žrtve, boji, to. Ne? Z ene zgodbe je šlo pač v drugo zgodbo. Izklopiti medije, obdajte se, zdaj je odprto, zdaj so druženja spet dovoljena. Družite se z ljudmi, ki so vam blizu, ki so pozitivni. Posvetite se sebi, posvetite se stvarim, ki jih imate radi. Počnite stvari, ki vas polnijo. Zdaj bo se že lahko delala tudi na vrtu, bi že se počasi se topli. Hodite na sprehode, pejte na kave s prijatelji, družite se, izkoristite to lepo pomlad in te sončne dneve za take prijetne stvari. Ne se ukvarjajo z drugimi ljudje, z temi stvarmi, pač ljudje, ki so za to poklicani. Zelo lepo povedano. Tako, jaz mislim, da smo zelo široko odprle stvari in zelo izčrpne odgovore smo dobili mi vsi, ki smo vas danes poslušali. Mogoče še za konec vemo, da ste izdali 3 knjigice, a ne? In ali imate že mogoče kaj v mislih naslednjo knjigico, ki že kaj pripravlja? Je, to enkrat, ko ta virus dobiš, takrat se ga ne znebiš več. Tako da ja, neki kljuva zdaj in ta črv nemiren, neki, ampak bomo videli, kaj bo zdaj z tega ratalo. Zato, ker nikoli ne vem, kaj bo prišlo ven, zmeri se lotem nečesa, pa potem pride ven nekaj čist drugega, se pač prepustim temu flovu. Tako da ja, sigurno bo še kaj. Kaj pa bo, pa bomo videli. Se pustimo presenetiti. To pa lahko gledalci in gledalke najdejo seveda potem vse update na vaši spletni strani, a ne? Maja.si, če se ne motim. Ne, majagolob.com. Majagolob.com. Ja, tako da vabljeni k spremljanju, tudi se povešte se, povešte se na Facebooku, sem tudi prisotna, tam sem kar aktivna, na LinkedInu, na Instagramu, tako da dobrodošli v moj svet. Super, hvala vam še enkrat, no, da ste si vzeli čas in da ste del te naše super pozitivne zgodbe in za te izčrpne odgovore. Hvala vam za povabilo. Super je biti del te vaše pozitivne sončne zgodbe in veliko uspeha vam želim še naprej. Hvala lepo vsem in lep večer vsem. Tako, drage gledalke in gledalci, pa smo prišli do konca. Še enkrat vas vabim, da če še tega niste storili, da donirate Zvezi prijateljev mladine Slovenije. Danes programu Pomežik. In sicer SMS s ključno besedo pomezik na 1919 ali pa pomezik 5 na 1919 in prispevali boste 1 evro ali pa 5 evrov za pomoč otrokom iz ranljivejših družin za brezplačne in pa brezskrbne počitnice. Še enkrat vas spominjamo na nagradno igro, ki smo jo pripravili za vas na našem Facebook in pa Instagram profilu. Instagram profil najdete pod imenom maratonpozitivnepsihologije.si. Podarili bomo 2 lepotilna seta, tako da za več možnosti za izžreb lahko sodelujete v nagradni igri na obeh socialnih omrežjih.
Evo, pridružila se mi je Nastja, živjo. Živjo, ja. Si uživala v pogovoru? Uživala v pogovoru, jaz se zelo rada pogovarjam z Majo. Če boste šli na našo stran maratonpozitivnepsihologije.si in tam kliknili za vihek zakladnica, boste tam odkrili cel kup naših dosedanjih predavanj ali natančneje preko 180, tako da to je že velik kup. In če boste kliknili Ctrl-F, Ctrl-F in vpisali Majo Golob, boste videli, da je pri nas že predavala. Tako da boste videli, kako se tudi ona z leti razvija, kot se mi vsi. Krati sem vas hotela spomniti, to ni bila prva Jungova kaučenja, ki smo imeli, tako da z nami je bila tudi že Danica Vidmar, januarja. Lahko pogledate tudi tam. Sicer pa mi, ne glede na to, da jih imamo že preko 180 predavanj, smo ugotovili, da nas pravzaprav gor drži, da so ustvarjamo to pozitivno psihologijo in tudi v tem tednu, ki prihaja, ne glede na to, kar se je okoli nas, boste lahko spremljali vsaj dve predavanji. Vsaj dve, kajti dogovarjamo se še za tretjega. Tega tretjega ne bi še najavljala, spremljate naše medije, pozitivna psihologija oziroma maraton pozitivne psihologije. Vklopite pa se v petek, 11. marca ob 2, ko ponavljamo predavanja lanske konference o kreativnosti, ki je potekala pod motom Srečni v službi. Z nami bo gospa Liljana Pavkovič in njena tema bo pogum. Vrnimo besedam njihov pomen. Zagotovo tema, ki je bila aktualna lani in je še bolj aktualna letos. V soboto, dan zatem, torej čez teden dni, pa nas čaka še zadnje predavanje 4. partnerskega maratona pozitivne psihologije. Z nami bo Urban Urbanc na temo Ko moški in ženska zaplešeta ples življenja. Nam bo kar še zanimivo. Jaz samo rada rečem, naj gre iz misli in besed tudi v dejanja in navade. Kajti sicer bo to samo porabljen čas. Hvaležna bom, če nam boste napisali, kakšne spremembe ste vi uvedli, odkar poslušate naša predavanja. Tako. Lepo, zelo povedano. Jaz bi pa na tem mestu, mislim, da lahko zaključimo. Želim vam seveda lep vikend, upamo, da bo jutri lep sončen dan, nedelja, sprehod je kavica in mi se vidimo v petek in pa v soboto. Nastja, uživaj in enako. Lepo bodite in se vidimo. Enako. Četrti partnerski maraton pozitivne psihologije. Boljši odnosi, boljše življenje. Vsako soboto od 19. februarja do 12. marca ob 19. prek spleta. Pozitivno, kakovostno, brezplačno. Prijave na www.maratonpozitivnepsihologije.si.